Ej, legende, evo, ura je točno 6, lepo pozdravljeni, dobrodošli, dober večer oziroma še dober dan, odkar smo po ta novem. Evo ga, prvi uradni karantenski nastop. Tako da živijo tisti, ki me ne poznate, moj ime je Trkaj, haj, vsem zbranim. Kaj bomo danes? Danes bomo imeli en tak lep popoldan, ki se nagiba k večeru. Naredili bomo najprej ene par komadov, reperskih, potem bom povedal ene par stvari zanimivih v tem času, da vas bo dvignil gor in potem za na koncu bomo naredili še freestyle. Tako da najprej jaz prosil, da vse pošerate to, kliknete share. Jaz bom tudi to zdajle naredil, tako da dam še na svoj kanal in posod okoli. Hvala že za prvega srčka, potem pa bomo začeli ga lepo pokati. Tako da, no, dejte še v komentar napisati, koliko je bilo, kot smo že v prejšnjem videu omenili, dejte napisati svojo besedo, ker iz teh besed bom potem na koncu sestavil en freestyle. Tako da, kjerkoli besedo, ne vem, Zagor, Kumara, tam odzadi ima žoge, stena, karkoli, napište nekaj in iz tega bom potem sestavil. Zdaj pa samo, da tole sekundico, da tole še pošeram na svoj zid. Takole, evo in... To smo. Ok, cajte, da začnemo in ker je taka zadeva z maskami, kjer je boljši komad za začetek, kot en dih iz mano. Lep pozdrav sem, kaj si tam, yeah. A se slišmo v redu? Dej like, če je cool. Se te je isto, kada stopo bi na trolo. Jaz sem voznik in preuzemam zdaj kontrolo. Pa zad na šolo, prepuste plamu. Prijetno bo, odpravljamo se kje, kamar človeštvo še ni šlo. Doboko kamarijanski jarek, čurka se bo stop nevala, dokar ne zasije prvi sončni žarek. Ne povej nobenmu, kar si doživel, tvoja skrb se spreminja v pepel. Iz pepela Feniks, letiška iti na BMX, po telesu čuteš to ka piks. Počasi se žitkom napreduje, pičar se uspodbuja, tempo narekuje, srcu je ulit, to tisti, ki ste ga čakali. Pleše za volkovi in ubije za šakali, zdaj smo dočekali, moč verbalnega prepiha. Vse to, yeah, čas v enega diha. Dih iz mano, hej, dih iz mano. Dih iz mano. Dih iz mano, hej, dih iz mano. Dih iz mano, hej, dih iz mano. Dih iz mano. DJ je odzad, pripravljeni smo za napad. Priklop me daj, delam stereo. Kar od izstvera, klem na dol. Takrat barva svoje duše sem spostal, jav pred tom življenju v rap. Enkolo prčakov na zaneč, nisem rasa, neki vriskal, neki rok v zraku, kadar mikrofon pritiskam. Ti to hočeš bliskat, faca na sprednji strani časopisa, evo, s čijem ti pa taj tako, evo ti ureda tiska. Odnesem me v svet, kjer ideja je z ludmi gostat na veza. Pusti to, njemu je in bo sam dobra marketing poteza. Pritvesa, angločka, hodič v spodi po navad. Kad ti hoče cash stat, zdravil, s kjerim se je moc zastrupat. Zato lahko me plačaš, ampak ne moreš me kupat. MC-a moraš čutat, to je tisto, kar je glava. Nisem same papa, kaj je poleg plate, izdoh še sebe zdraven. Stanem čist naraven, ta flowka vetra piha v svetu. Čas svojega diha, dih iz mano, hej, dih iz mano, dih iz mano, hej, dih iz mano, hej, dih iz mano, dih iz mano. Jaz rečem dihi, vi se zaderete z mano. Dih iz mano, dihi v masko, huda vesna, dihi v masko. Dihi masko, hej, dihi v masko, dihi masko, dihi rasko, dihi z mano, yeah, dihi z mano, cool. Hurra! Pozdravljam gospod Aleš Ostanek, evo, wave, tako da, superca. Tako da, evo, tale ta prvo je šel, koliko mi ga sede, feeling imam, kada sem na ta pravem koncertu, pa čeprav sem doma. Ok, ne pozabiti klikan share, ne pozabiti poklicati svoje prijatelje še zran, da ga malo zažuramo. Ne pozabiti napisati besede v komentar, ok, kjerokoli besedo dejte, se pravi, ne vem, maska, kaj se vem, šalca, karkoli vam pade na pamet, da bom iz tega naredil. Že včeraj smo neki besed dal, pa danes jih bomo še dal. Potem pa, evo, zdaj pa gremo prvi na svet v tem času, tist,
kako jaz preživljam te dneve. Meni v bistvu niti ni tako slabo, če sem čisto iskren. Zaradi tega, ker ta samoizolacija pomeni potovanje vase, da se zazreš, da ti je kul, da da si vzameš čas zase, zdaj si ga res lahko. In tista pomembna stvar, ker je par ljudi, ki pa poznam, ki so pa dosti nekako tako, malo jih vleče na dol, mene je tudi enkrat, je pa to, da ker nimaš plana. Zato vam dam ta prvi nasvet, je ta, da tako zjutraj, ki se zbudite, da si naredite plan, kaj boste delali, uro po uro po uro po uro, ok? Od, ne vem, od 7 zjutraj pa do 10 zvečer, vsako uro imejte splanirano. Zaradi tega, ker nedejaven um, je prostor hudičeve delavnice. In če imaš lepo zafilanje uno, če ga samo štemaš, imaš občutek, da si nekaj naredil, in če ne narediš vsega tega, v tistem dnevu še boljš, zaradi tega, ker pol več ostane še za naslednji dan, tako da ti ni dolg čas, zaradi tega, ker če ti je dolg čas in nemoč, potem se počutiš panično, ne veš, kaj bi naredil in je nekako bed. In zjutraj, kaj še naredim, evo, ko vstanem najprej, se pravi plan, potem pa si dam še kakšen komad in ga kar zaplešem. Pridite zaplesat z mano, kjerkoli si. Tako da, evo, živjo, živjo Omar, živjo gospod Aleš Ostanek. Ne pozabiti napisati komentarje, od spodi besede, da bomo naredili freestyle. In gremo! Hey, Castro! Kaj je dobro, kaj je iz busa? Hej, tale opreče ka medusa. Ti izgledaš res the best of. Dej, da te dam gor na gesto. Ime je Uška, se piše po vodi. Ma kje je zdaj tvoj mož? Prav da ga ni, ej, jo same pusti. Višo plava tu Porto Rošo. Ej, jo zunaj bo, poletna je noč. Rev jo, peluče, šuštarski mostim. Lopre dovanjčaka bil je nekoč. Kle zdrušta se, mladost i starost. Mi dva nisva, ka Primicova in France. Mi dva klasika, ka moj me. VIP, ona hoče biti med iskrenimi ljudmi. Predlagal sem vrh nebotičnika i reka, da od višine se lah izvrti. No, ne punca, zavrtila se boš zame. Mi dva izjema, ka me črvi mi so pele vrane. Gledu na stran, fanti ne biti jezni. Dosti je žurka, štekaš na ljubezni. Bil je hip-hop, vrtu sem obleko. Punc je povrče, kad da gor videl četvrto deko. Pogledu oči, cajt mi mleti. Zuni je že jutro, na 207. Gleda na uro, joj more vlata ujeti jutri zjutri. Šla bo na plet, jaz nočem vidka oto, da sanjam še 30 let. Zato pristem, da vidi naj v svet, jo pleš. Vidi po me s ognjem v očeh, pleš. Da se izgril, pleh, ja pleš. Jaz smo s ti s vami dva, ti si moja klasika. Pleš, vidi po me s ognjem v očeh, pleš. Da se izgril, pleh, ja pleš. Jaz smo s ti s vami dva, ti si moja klasika. Jo pleš. Še pleš, kjerkoli si, zamigi, zbud se, yeah, pleš, vidi po me sopnem v oči, pleš, da se iskril bo po tle, pleš, jaz plus ti so mi dva, ti si moja klasika. Lep pozdrav vsem, ki ste Luka tu videl, Sandri, vsem ostalim, ne pozabiti napisati besede v komentar, ne pozabiti klik and share. Ne pozabit se mit fajn. Čau Tomi in vsi ostali, pa kje ste legende moje? Hakla je sam še en krok in jaz sem rekel še. Vedno sam posluži tis, kar pravi ti srce. Časih se mi zdi vsega konec je. Posmer ponovno znova se začne. Zunaj se delom že beli je dan. Zemlja pleše, mesec bila punk. Dati še minuto, če ne grem plesat sam. Rodil se tukaj in jaz sem pa da vam zdaj pleš. Še pleš. Jo, pleš. Čau Barbara, dober dan iz Savca. Lep pozdrav Julija Ostar. Pleš, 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 pleš. Da pleš, pridi po me s ognjem v oči. Come on, pleš, da se izkril bo po plek. Ja, pleš, jaz plus ti smo mi dva. Ti si moja klasika. Pleš. Superca, evo ga, to. Evo ga, da smo ga malo odplesali. Čau Damjan, čau vsi, ki se preklopite, ne pozabiti besede, napisati ene, ne pozabiti, klikati share, mi pa gremo se prav naprej. Naslednja stvar, katero prakticiramo skupaj in da smo na tem kanalu, je naš trening. Glejte, glejte, kdo je s čem prišel, ja, kdo pa je čo, ja, kdo pa je, ja.
s kužatom. Se pravi, že Grki so govorili, da je zdrav duh v zdravem telesu ful, ful, ful pomemben in tega se jaz držim. Tako da probite se strenirati, tudi če ne morete nekako iti ven, probite vsaj sklece na res, počepe, ful imate enih treningov. Hvala vsem, ne vem, trenerjem, ki so zdaj, ki so klele te dni, ki so ful aktivni, da lahko treninge tudi delate od doma. Skratka, ne pozabiti na to, kar je ful pomemben, ker če se boste nekako zagnojili, potem pridejo še težje misli in ni dober. Magar zaplešte, tako kot smo zdajle, se vas itak noben ne viče, ste sami doma, tako da se imejte fajn. To je to. Ok, mi pa pejmo se prav že na naš tretji komad, ki je vse, kar imam. To je pa muzika in tudi muzika je zdravilka duše, da nas spravi v boljšo voljo. Tako da, to je to. Castro, a bo več zaplesala? Je, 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 ej, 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 ej. Hej, težka beseda, aqua, yeah. Hej, hej. Imam dve pasti, 10 členkov, eno plavo, pardon, dve. Znam eno ta pravo, včasih nisem tle, ker sem nekje drge. Imam jezik, je klen, imam sanje in za njimi grem. Imam sranje, ampak se ne smeje, nitko zgine vsak problem. Imam prijatelj dost, ker me imajo radi. Imam gospodično, me na glavo vabi. Karticu božično piše, a me ne pozabi. Hej, Gabi, hej, Gabi, hej, Gabi, hej. Imam filozofijo v glavi, glavo v filozofiji. Stavko srcu, ker mi pravi, ne ubij. Srce, ker zažari v melodiji. Imam dva palca, ko pod njima za srbi me, je treba plut v roke, da se na linije življenjske prime. Imam dve dlanija, da se skrijem, kada ni me, da nač ne vidim, nač ne slišim, nač ne govorim. In kar na ekar pozdrazi me, da vse kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prilita na papire. Jo, vse kar imam, je moja muzika, v mojem srcu ti boš bila za smere. Jo, vse kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prilita na papire. Jo, vse kar imam, je moja muzika, v mojem srcu. Imam radiator, ki me greje, ki se zleknem lagano doma v miru. So kolegi, ki se srečamo na peru, so mine v glavi dost, za večno jih v okviru. Življenje cel pred sabo, za kaj bi se sekiru. Imam ključ od avta, nimam še izpita, zato bom imel probleme, če ko rekla, fotra bo razbita. Imam avt za ok in kazavt za na... Imam dih, ga vdihujem, imam izdih, ga izdihujem, imam polno viziji, kako potrujem. Imam ljubezen, ga gori v temi moja sveča, duša dvojčica, jaz upam, da se jo kdaj sreča. Imam goreča vprašanja, plezajo, ko kar bršla na zgradbe. Imam dost razlogov, da ti vlada pade, ampak kdo bi hotel vladat zdaj? Najbrž noben, zato gremo na refren naprej. Hej, vse, kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prilita na papere. Jo, vse, kar imam, je moja muzika, v mojem srcu, srcu, srcu. Vse, kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prilita na papire. Jo, vse, kar imam, je moja muzika, v mojem srcu ti boš bila za zmer. Hej, Dario, lep pozdrav, hej, legende, hej, Aka, hej, Sonči. Evo, pišite še vedno besede v komentarje, da naredimo zelen freestyle, se že počasu grejam svoje celice možganske, da popelam noto transte, že od zime lanske. Jo, kaj nam bo korona, če je roki, a ti bolj sik preko mikrofona, yeah. Lafam, kada so za mano biki, a to je pamplona, pamplona. Teža ena tona, lej kako se sprosti, ka pride in spremeni, yeah. Gospod Aleš, kam da greš, eno kavico red spi. Jo, lej kakšen lep dan, da se človek lepo lah nasmeji. Wee-wee. Vse, kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prelita na papire. Jo, vse, kar imam, je moja muzika, v mojem srcu ti boš bila za zmer. Vse, kar imam, je moja muzika, resnična čustva, prelita na papire. Jo, vse, kar imam, je moja muzika, v mojem srcu pa ti boš bila za zmer, za zmer, za zmer, za zmer. Wow, evo ga, za zmer. Tako da, vse, kar ima muzika, kuk, ej, prav sedem ga, tako da upam, da bomo tole še kdaj lahko ponovili. Še tretji nasvet, ki bi ti ga rad dal, je, se pravi, dan pa po dan. Ljudje, kada razmišljamo preveč v prehodnost in preveč razmišljamo, nas kar začnejo zadeve psihirati. Jaz se postavim v tak film, kada sem, ne vem, prav res Zagor, ali pa Mad Max, ali pa Robinson Crusoe. Dejte se v en tak film, v eno vlogo, da si malo tako usmislite,
da rata zadeva bolj zabavna in cent v bistvu mehne stvari, ne? Ne razmišlja, če se vsega ne boš mogel imeti, ampak razmišlji, le kaj vse imaš. In jaz jutri, ko sem se danes budil, ko sem slišal ptičke, ko so pel, meni je bilo tako pravno, lepo mi je bilo. In take mehne trenutke, čeprav je vsak dan dost podoben drugmu, se vsak dan za minimalno spremeni, neke stvari so drugačne, ali nekoga srečaš, ali je neka veja, je nekak drugač, ali sonce drugačarin. In če znaš biti zadovoljen v teh malih stvareh, pa se mi zdi, da najdeš nekak recept za srečo. In to je tist, kar je ful najbolj pomembno. Čau, Tamarči, moja zlata, ej, lep pozdrav vsem, ki nas spremljate okoli po Sloveniji. Tako da, gremo zdaj še na freestyle, vse, kar ste napisali, ne pozabiti besed, še v komentarje pisati, karkoli, boste videli, koliko bo zdaj zabavno. Jaz bom pa samo en bit najdu, čaki, da vidimo, veš, kaj bom dal. Dal bom commona. Common six sense bom dal. Tako da, tretji, zadnji nasvet, kjer ga bi rad rekel, je to, dejte si jemati dan pa po dan, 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 pa po dan. Ne en teden naprej, ne kaj bo, lej. Kaj veš, kaj bo? Noben ne ve, noben ni tako pameten. A bi vedel 3 mesece nazaj, kaj bo danes? Ne. A veš, kaj bo čez 1 let? Tako da, samo easy si ga vzeti. No, zdaj pa pejmo. Evo, burja, to mi deli, evo, lepe besede. Ajde, gremo. Ok, začnimo našo rimo. Woohoo! Freestyle, baby, direkt iz savca. Aha. Da vidimo od začetka. Evo, Boštjan. Boštjan Jenko, prav konec korone. Yeah, yeah. Ko mi čakam, da bo konc te cone, da se vidimo spet. Ej, jav, nimam tok velikih rok, da bi lahko šel vse objet. Ampak si bom vzel raj čas, posebi za vsazga izmed vas. Da začutiš svoj jaz, da začutiš spet, ka imamo tisto toplino, ka imamo nas. Lej ga, kako žalaja, medtem, ka posluša trkaja. To so te momenti, eventi, ta pravi kle talenti. In konc korone, ka bo, gremo stav. Da bomo šli lepo naprej, mogoče na kakšen splav. Po reki ga pluzal in bolj bomo cenil, kar imamo. Krati imel bomo še bolj čisto naravo. Če pogledaš iz druge perspektive, to je v bistvu vse bolj zdravo. Zato lahko rečem zdravo in grem na besedo nasledno. Ester je rekla dihi, dihi z mano. To je bil ta prv komad, ko smo ga dal not v eter. Zašibal s tole masko gor, pa smo šli tako k... Kateter, smo se sprostil, dober del naredil, ejav, in prepodil slabe misli. In že naslednje komad, dihi, dihi v masko, je rekla naša Vesna, kar pomen boginja pomladi. Upam, da se kmal človka noče, da se vsak na to navadi, da je sam, ker v bistvu nisi, v bistvu vsi smo na istem. In to so take naše misli, da vsi se lahko podpiramo v tem svetu. In pazi, kaj ti bom še enkrat lahko takole rekel, ni važen, koliko padeš, koliko se pobereš gor, zato ne bi tun, beden, botraj drugi. Drugim za vzor, Aleš Ostanek je prišel, zrežirano prav Omar, ampak meni se zdi, da ni zrežirano, če to je tale dar. Šestiču, tupam, da ti je good, ker to je nad vsem, je, improvizacija je absolut. Aha, one love to tap nazaj, Ismail, pa gremo zdaj nazaj na res, takle dober deal, naša Sandra Oman, prav car si in ti si kraljica, vidiš, da niti malo mi ni nos zrastu, kar pomeni, da je resnica, tele rime se klešvica in ti smo verjam, kada pot ven, ta hip-hop ven. Ni sebe, da te ksem za trenutek lahko vzeme 144 jazz gledalcev, kako pa to lepo, da lahko napredujemo na naslednji ta nivo. Hip-hop karantena, lahko bi bil not zaprt, ampak vse ne bi nad mene nikoli prišla smrt. Ne pozab, da duh je živ zavedno, zato tu če se počutim za sekundo bedno. Razmišli, mogoče mička naprej, kaj sekundo bo nasledno. Če si žalosten, spet posije sonce čez vreme in tak je v bistvu na življenje. Barbara je rekla dober dan iz Savca in lepo zdrav od Julije in Oskarja in savsko naselje, kjer se vsak problem lahko smelje. Tu če smo zlikneni dol na fotelje, ne te odpelje med propelerje, da zapelete, beseda je savc. Itak, ampak jaz nisem igravc, tukaj sem doma in tukaj dom je mojega srca. Naslednja beseda, Aleš Ostanek je rekel, da gre vozet, se vidimo še kaj. Ok, Aleš, glej na cesto in pametno furi naprej. Zapoj, tisto ni več ko, ni problema, Tamara Glavina, veš, da lahko tudi to. Ej, jav, ni več ko, kolikor bilo je v otroštvu. Vsi smo bili prijatelji razen, daj si koga boksu. To je Unrealist od BMD-a. Zdaj pa glej, kako se ta zadeva tle razvija. Spomnim se včasih, kako se že začne. Ni več ko, Jo, kar ustavil se mi je. Mislim, da je pauza. A ja, a čaki, spomnim se, kako...
Prvi fight, neki za rokam u plitu da udaram ga krošet. Inga ga zadel pa skor sam ga sebe na zube. Mamo za marihuano sam mu prašao kukih časih je kadil je rekla. Poznam enga ka jo je, jes pa enga ka je ni. 365 za 360 se zavrtim i naprej grem. Preko teh lerim, otorino laringolog. Mojster za vid in sluh in vse kar maš tukaj not. Je rekla aquaran, ampak že imam nasleden plan. Zdrav duh v dravom telesu, upam da ga bo še bolj zdrav. Iz tele karantene ven odnesu, dar je rekel. Ruki ati šev, kdo ima naših 300 kep, ho, na koncu stane ti sam smeh. Jakalo be, tale je pa ta hud, in upam da pri tebi da se ti počutaš tud. Hvala Ruk za lep dan, plačemo, ma ni treba, tole je za ston, freestyle kolega. Vrhunsko, to delamo klezmusko, je rekel Dario spet, to je ta muska, kad da bi se šli znota mi objet. Moja naslednja beseda je burja, vidiš da odletimo bol od neurja, hitrejši in bolj žvižgamo kamurja. Luka Magic je beseda, tako ko Luka naredi. Step back, tud za nas je to sam step nazaj. Da gremo lak za tri korake naprej, da se preselimo v raj. In to je ta svetloba, ka nam ga pele. Čeprav je bita zmanjka, zdaj je caj te akapele. Da dam tele strele, otroka sta izbrala besedi. Robot in let it go, ok, ne bit robot, bo človek in let it go. A prav, Natja je rekla, bomba atomika. To sploh ne vem, kaj pomeni, ampak najbrž bi bil bomba atomika. Dober refren, besedna zveza, sončen dan, tu jaz ga vam dam, vam nazaj. Naslednja, mislim, beseda za komad, da je klovn. In s to besedo je bil tale freestyle do konca popoln. Dobra volja, Superman, poklon trkaj, ti je tudi klej, skamnika doma in kmal ta zadeva naša se konča. Freestyle, kolega, na koncu, draga mojca, evo, upam, da se imate vsi mega in da vas ne bega. Evo ga! Freestyle, koliko 4 minute smo ga prali, kenač, to je to. Ok, hvala vsem danes, ko ste se ozvali na tale kratek freestyle, Malta, a tista, a un kraj ali tist, da se kaj zida, draga moja. Ok, najprej hvala še enkrat, najboljše zavarovanje je tvoje ravnanje, tako da imej dober duh, dvigam se, ni to nič, imamo to, zmagali bomo, hudi smo in tako naprej. Dej si pozitivne misli v telo, rekel smo, nareci plan vsak dan, treniri in vzam si dan pa po dan, ok, ne preveč naprej, bote kle, bote z nami, skupaj gor držimo, vsi smo na istem in noben mu ni lahko, ampak lahko si narediš, da tudi če je težko, da si usmisliš to vse. Ok, ob četrtkih bomo imeli skupaj z generalnim, bomo imeli na tem kanalu, na Facebooku, ko boste prišli, bomo imeli take se pravi teme, da vas bodo gor dvigale. Bil je prejšnjič gospod Tuša, ki je govoril, kako je, če smo v nekem stresu, kako je, če se počutimo ogroženi, on je psiholog in bo pomagal vas gor dvigant. 9. četrtega, to je pa naslednji četrtek, bo pa prišel dr. Žiga Hladnik, ki bo imel najnovejše spoznanje o koronavirusu, kako poteka bolezen, pogled zdravnika, kaj drži in kaj ne, in bo prejemil tudi vprašanje od ljudi in odgovorov na nje. Tako da to je to. Hvala vam lepa, če vam je bilo všeč, povejte naprej, pošerite, skupaj imamo akcijo in migi in najboljše zavarovanje tvoje ravnanje, kjer hočemo povezati ljudi, kjer hočemo dvigniti en drugega z dobrimi temami, z pozitivo, z optimizmom in z močjo, ki imamo vsi v sebi in v srcu. Tako da, smo doma, bote doma, ampak ne biti zaprti v glavi, bote odprte glave. Hvala lepa, jaz sem bil Trkaj, upam, da se vidimo še kdaj. Ajde, bye bye, čau.